Dober večer. Kolesar revoza se vrti s polnimi obrati. Lahko bi rekli, da je v edini tovarni avtomobilov pri nas proizvodnja novega Twinga utečena, prodaja pa tudi. V kratkem bo tudi novi štirisedežni Smart zapeljal po tej utečeni trasirani poti. Omenjeno je botrovalo tudi k povečanemu obsegu proizvodnje. Več dela pa pomeni tudi več zaposlitev. In prav o tem bo danes tekla beseda. Prav to bo tista rdeča nit tokratnega pogovora. Misli o karierni priložnosti v revozu pa bom razpredal z mojima nocojšnjima gostoma. Franci Bratkovič, član uprave revoza, dobro večer in dobrodošli. Dobro večer. Seveda svoje izkušnje pa nam bo povedal tudi David Mavrič, upravljalec robotizirane linije. Dobro večer tudi vam. Gospod Bratkovič, če midva uvodoma začneva, dejal sem, da dobo povpraševanje na trgu po modelih, torej novi Twingo se tudi že prodaja, Smart se bo kmalu, je pomenilo tudi to, da je bilo potrebno zastaviti vse ukrepe za povečanje števila zaposlenih. Najprej pa, da je temu res tako, koliko Twingov pa je, novih pa je bilo do sedaj že proizvedenih? Do današnjega dne smo izdelali nekaj več kot 30 tisoč novih Twingov, seveda pa v tem trenutku poteka tudi že proizvodnja novega štirisedežnega Smarta. Leta pa bo v prihodnjih tednih se začel prodajati tudi pri nas. Tako, predvidoma v mesecu novembru se začne prodaja Smarta in potem pa na polno. V eni od prejšnjih oddaj sva se pogovarjali o tem, da v tem prvem valu je bilo potrebno nekako zagotoviti ustrezno število delavcev, da je stekla proizvodnja novega Twinga. Temu, kar sedaj sledi, vi pravite drugi val. Kaj se bo dogajalo v tem drugem valu? Ja. V prvem valu smo potrebovali nove sodelavce zato, da smo dopolnili drugo izmeno. Zaposlili smo približno 400-450 novih sodelavcev. V drugem valu pa gre za dve zadevi in sicer najprej za dvig kadence vozil, se pravi proizvodne vozil iz 42 vozil na uro na 46, to zdaj smo že v teku. Drug del pa je še, da zaposlujemo tudi polovično nočno izmeno, tako da bomo iz sedanjih približno 610 vozil prišli postopoma z dvigom kadence in s polovično nočno izmeno na dnevno proizvodno 800 vozil. No, to so absolutno velike priložnosti za vse tiste, ki trenutno nimajo službe ali pa, ali pa razmišljajo, da bi morda poizkusili na novi poklicni poti. Dobro bi bilo slišati, kako pa zaposlujete, recimo, ali se lahko prijavijo osebno ali so tudi kakšne druge inštitucije v sodelovanju z vami. Ja, možnih je več načinov. Najenostavnejši je ta, da pošlje vlogo direktno na Revoz, lahko tudi preko zaposlitvenih agencij, s katerimi sodelujemo. Vendar Revoz je čist v redu izbira, no, tako da se pošlje vloga k nam, potem pa glede na potrebe proizvodnega procesa, ker zdaj seveda zaposlujemo tako za karosernico, montažo, presernico, lakirnico in pa logistiko, glede na te potrebe potem tudi povabimo kandidate na razgovor. No, v Revozu je za zaposlene poskrbljeno praktično na vseh področjih, o tem bomo nekaj več rekli v nadaljevanju, da je temu tako, jaz sem nekako ujel, da ste zaradi tega povečanega dela zaposlovanja morali upeljati tudi nove avtobusne linije, ali to drži? Drži, drži. Upeljali smo, poleg tega, da že imamo veliko število avtobusnih linij, približno 19, kjer smo dodali še dodatne avtobuse, zaradi tega, ker so le posamezne linije polne, smo razširili še na ta posavski del, se pravi, da smo redne linije podaljšali do Sevnice, vzpostavili nove linije na relaciji Hrastnik, Zagorje, Trbovlje, potem Ljubljana in pa Kočevje. Tako da vse to je zdaj naš širši bazen, iz katerega črpamo nove sodelavce in avtobusi so vsak dan bolj polni, kar pomeni, da seveda se dobro odzivajo na našo popraševanje. To je tudi potrditev, kar ste tudi že v eni od prejšnjih oddaj povedali, da je ta dva nova projekta pomembna, če jih pogledamo z malo širšega
področja, ne samo za jugovzhodno Slovenijo, pa ne samo za Novo mesto Dolenjsko, ampak za celotno Slovenijo, odpiranje novih delovnih mest, družbena odgovornost in vse, kar sledi temu procesu. Ne? Ja, v Revozu bomo v letošnjem letu skupaj zaposlili preko 900 novih sodelavcev. Bi pa želel poudariti, da s tem, ko zaposluje Revoz, zaposluje tudi drugi. Mi imamo veliko število lokalnih dobaviteljev, ki se morajo ravno tako prilagoditi povečanim zahtevam, povečanemu povpraševanju, tako da bo skupna številka novo zaposlenih zaradi povečane proizvodnje v Revozu krepko presegala 1000. In to je ena velika dodana vrednost v današnjih časih, da dobiš zaposlitev v enem urejenem okolju, kjer je plača redno izplačevana z vsemi dodatki in pa z vsemi bonitetami, ki zraven gredo. Dejstvo je, da seveda za nekoga, ki je brezposeln, zaposlitev pomeni vir prihodka, ravno tako pomembna pa je tudi tako imenovana socialna vključenost, se pravi možnost, da priješ vsak dan v eno urejeno okolje, se naučiš nekaj novega, to znanje tudi vzdržuješ, ga širiš, krepiš in to je pa še ta dodana vrednost, ki jo mogoče v okolju premalo poudarjamo. No, to so resnično spodbudni podatki v današnjem času. Zelo spodbudno pa je bilo tudi to, da v Revozu ni poskrbljeno samo za zaposlene, ampak da v Revozu razmišljajo tudi o družinskih članih zaposlenih. Zato so pred kratkim pripravili dan odprtih vrat, kjer so na ogled tovarne in vsega, kar se v tovarni dogaja, povabili tudi najožje družinske člane njihovih zaposlenih. Mi smo bili zraven in poglejmo v prispevku, ki sledi, kaj smo zabeležili, kaj so nam povedali družinski člani. V Revozu ta čas pospešeno predstavljajo nova modela Twinga in Smarta javnosti. Tako so med drugimi povabili medse zaposlene njihove družine. Revozovi zaposleni namreč že po tradiciji pokažejo najbližjim, kje in kaj delajo. Odzvalo se je približno 2400 obiskovalcev, ki so jih popeljali na ogled novih proizvodnih linij. Želja je, da pač otroci spoznajo tovarno, spoznajo proces, da vidijo, kako pač izgleda industrija, delovna mesta in da dobijo pač prve vtise. Zdaj smo prvič tukaj po dolgem času, ki sem tudi jaz včas delal v Adriji, v ta unim delu tam, ki je zdaj karosernica, ne? In tako da en del poznam je. In kako se vam zdi zdaj, ko vidite to tehnologijo? Velika sprememba je in zelo dobro. Tudi očekovalo sem bolj zastarelo, mislim, bolj tako, kot je bilo včasno, ampak zdaj je čist moderno, tako da se tudi sam ne bi več znal, kako prije včas bilo je. Njegova žena pa še dela v Revozu. Zelo lepo bom rekla, sploh ne vem, kako se kaj dela, zdaj sem vsaj okvirno videla, kaj se počne noter. Nekaj obiskovalcev je bilo tudi nekdanjih zaposlenih v podjetju. Vidni se, da kar solidna tovarna. Daj ste bili nazadnje tukaj? Jo, 20 let nazaj. Spravi, da se je verjetno precej spremenilo, ne? Kaj ste najbolj opazili, recimo? Kar dost, dost, no. Sicer, jaz sem bil sicer v stari lakirnici, tako da kar dost se je spremenilo. Ne, ne vidiš to vse posodno. Res, enkratno. Kaj se vam je najbolj utisnilo v spomin zdaj ob ogledu? Pač ti novi modeli, ne? Nova tovarna. Kakšni so novi modeli? So vam všeč? Seveda. Smart mi še posebej všeč. Sicer ga nisem, da še prej nisem videl, ne, tako da lepo. Prišli so tudi zunanji partneri podjetja, ki zato tega kar dobro poznajo. Vsakodnevno, zato ker imamo delovno mesto moje tle, v Revozu, tako da jaz dejansko poznam tle montažo. Je pa zanimivo, tako sem rekel, za otroke. Njegovemu sinu je bilo všeč? Tam, ker so farbali avto. Roboti so tukaj zanimivo. Roboti tudi? Ja. Proizvodnja v tovarni je zanimiva tudi za malce starejše otroke. Moj oči delo v tem podjetju, drugače sem pa že bil ene dvakrat tukaj z pred parimi leti na ogledu, tudi isto, drugače pa šolo. Je zanimivo je tu vse, kako oziramo skoraj od nič nastane avto, sem izkosil pleha nastane avto. Proizvodni proces v karosernici je v 50 odstotkih robotiziran, so izvedeli obiskovalci. Tukaj imamo približno 500 novih robotov od predsestave karoserije in pa do končne sestave karoserije, ki je potem pripravljena za lakiranje in montaže. Obiskovalci so si ogledali postopek sestave karoserije. Obrata izdelave od preškov, k
ki jih potem sestavljamo v karoserije, in pa del tesnenja, podvozja, in pa sestava montaža novega Twinga. Nova karosernica se od starega obrata razlikuje predvsem po novi tehnologiji in stopnji avtomatizacije. Zaposlenih je kljub visoki tehnologiji več kot prej. Ker je sestava oziroma integracija delov bistveno večja, imamo več sestavnih delov, več zvarnih točk in tudi višjo, več proizvajamo avtomobilov, kot smo prej. No, danes sicer še dvigujemo dnevne količine, trenutno proizvajamo 600 avtomobilov na dan, v nekaj naslednjih tednih prihajamo že na 660, potem pa že pripravljamo tudi polovično nočno izmeno. Sicer pa so v sklopu dneva odprtih vrat, ki so ga popestrili člani plesnega studija Novo mesto, razstavili tudi Renaultova električna vozila. Ta prihajajo na slovenski trg prihodnje leto. Osnovna stvar je to, da so to vozila, ki ne rabijo ne benzina, ne nafte, ne plena. To je prva stvar. Druga so vozila, ki nam dajejo okoljske in klimatske prednosti, se pravi zmanjšujejo izpust CO2-ja, toplogrednih plinov. Okoljske pa zaradi tega, ker ni nobenega izpuha in nič se ne kadi ven, če bi tako preprosto povedal. Morda še podatek o tem, da se je Purgar v Novo mesto pripeljal iz Ljubljane, o prihodu na cilj pa je bil akumulator še 46% poln. Sicer poudarja, da je električni avto predvsem mestno vozilo. Ja, pestro je bilo ob obisku tovarne za marsikoga, čisto presenečenje. Franci Bratkovič, nekako iz teh vtisov mi je ostala v spominu izjava enega od mlajših obiskovalcev, iz nič se naredi avto. Ja, v bistvu se naredi skoluta pleha, ne? Če gledamo seveda ta kovinski del, ne? Ki ga je potrebno zravnati, razsekati na posamezne kose, oblikovati v neko obliko, zvariti skupaj in seveda tako do konca, ne? Potem je seveda še veliko drugih delov za tisto dobro minuto in pol, kot rabimo za to, da en avto naredimo, ne? No, te vtisi, ki smo jih lahko slišali v tem prispevku, samo potrjujejo to pomembno vlogo pozicioniranja Revoza v prostoru, lokalnem, regijskem, državnem in seveda mednarodnem. Ja. Mi ves čas poudarjamo, da ko sprejemamo odločitve, moramo imeti v mislih tri dejavnike. En dejavnik so naši zaposleni in sem sodijo tudi seveda njihovi družinski člani. Drug dejavnik je okolje, v katerem smo, na katerega vplivamo, katero tudi vpliva na nas in pa seveda ne nazadnje, zelo pomembni so tudi lastniki, ki investirajo svoj denar, zato da lahko tovarna se širi, da dela na novih projektih, dobiva nova vozila in vse te tri dejavnike je treba imeti ves čas pred očmi in iskati ravnotežje, zadovoljstvo med vsemi temi. No in sedaj bomo pa malo z prve roke izvedeli, kako to v praksi deluje iz nič. Narediti avto. Gospod David Mavrič, sedaj delate na delovnem mestu upravljalec robotizirane linije, ampak ko ste začeli, pa je bilo drugače, kaj ne? Ja, v samem začetku sem bil kot proizvodni delavec na traku, ampak s časom za izobraževanje in z vsem sem prišel do, napredoval do upravljalca robotizirane linije. Koliko časa že delate v Revozu? 10 let. Torej, če nekdo zdrži 10 let v enem podjetju, pomeni, da se dobro počuti? Ja, zelo dobro. Zelo dobro. Kaj pa je bilo tisto odločilno, da ste vi recimo sploh prestopili vrata tovarne Revoz? Kaj vas je navdušilo? Tako že, ko je v prispevku rekel na otrok, iz nič nastane avto. Uh-huh. Tehnološki napredki, v bistvu sama tehnika proizvajanja avtomobilov, me je pritegnali in sem se prijavil. Kaj pa vam je pri vašem delu nekako najbolj všeč? Upravljanje visoko tehnoloških naprav. To je izziv, ne? Slišali smo, da je ogromno robotov, skratka, da je tukaj je potrebno, tukaj v tem proizvodni se nekako združuje ta visoka tehnika in človek. Tako v bistvu je izziv upravljati z visoko tehniko in pa tudi samem delu odgovornosti tudi je dost privlačno za
Kakšno pa je delovno okolje kot tako, recimo, se dobro počutite? Se v... Dobro, okolje je v redu, sodelavci so v redu. Skratka, je to, bom rekel, neka poklicna zgodba, ki vas navdušuje in vam da motivacijo za vsakodnevno delo. Motivacijo še za naprej. Kako pa je z nočnim delom? Verjamem, da ste delali, koliko časa ste delali v nočni izmeni? Delo sem slabih 6 let po noči. Je to težko se prilagoditi na ta bioritem? Sam začetek nočne je bil malo težji zaradi menjave ritma, pol pa je kar šlo. Je kar šlo. Ni bilo nobenih težav več. Ampak zdaj verjetno ne pogrešate nočne izmene? Jo. Jo, res? Zelo zanimivo. Zakaj pa, mislim, kaj je nekaj posebnega v nočni izmeni? Ne vem. Ugaja mi. Aha, dobro, zanimivo. Tudi to, Franci Bratkovič, je zanimiv odgovor, ne, da nočna izmena ni nek bav-bav. Zdaj, nočna izmena ima svoje motive. Nekomu pomeni veliko nek čas po dnevi. In seveda, če dela po noči, pa če ne potrebuje veliko spanja, mu je lahko tukaj ena taka dobra rešitev. Drugo dejstvo je, da nočna izmena je tudi neprimerno bolje nagrajevana. Tako da je tudi za vidika zaslužka, je zaslužek v nočni izmeni večji. Seveda so pa tudi določene okoliščine, ki pa so manj primerne za neko delo po noči za posameznike, tako da mi pogledamo predvsem motiv za delo zaposlenih, kdo je motiviran samo od sebe, da bi želel delati po noči in temu potem tudi prilagajamo vse naslednje odločitve. No, v Revozu pa so naredili še en korak naprej. Namreč to je, vsaj zame, bila ta podatek zelo zanimiv, bosta pa gosta potem po prispevku, ki ga bomo videli, tudi to pokomentirala. Novi Twingo, ki ga pač proizvajajo, malček, ki je to samo na pogled, ko ga pa se z njim zapelješ, ga pa pravzaprav šele v resnici spoznaš. No? In v Revozu so se odločili, da vsem zaposlenim omogočijo testne vožnje. In poglejmo nekaj vtisov, ki so nam jih zaupali tisti, ki so pač se z novim Twingom že peljali. Režija, prosim, prispevek. Prav vsak zaposleni v novomeški tovarni Revoz ima možnost, da preizkusi, kako se novi malček obnese na cesti. Na testno vožnjo se tako delavci dnevno podajo z 19 vozili. Vozila izdajemo ponavadi po končanem delovniku prve izmene, s tem, da ga naslednji dan zjutraj pa morajo vrniti. Pred odhodom vsak zaposlen je seznanjen z osnovnimi navodili o uporabi vozila, z pregledom dokumentacije, morebitnim vprašanjem in je pač na izbiri posameznika, kam pa želi. Zaposleni pozdravljajo možnost uporabe novega Twinga, saj je to odlična priložnost za njegovo promocijo po Sloveniji. Z njimi smo govorili o prevzemu testnih vozil po koncu delovnika. Ste že kdaj se zapeljali z novim Twingom? Ne, zdaj bi prvič. In kakšen je novi Twingo? Sedeli ste že v njem? Ne, ali po mome, da bo zelo dobro avto, tako za grad in tako za vožnji peljac. Kam se boste danes z njim zapeljali? Ne vem, do Ljubljane pa nazaj. Danes ga bom preizkusil, bom malo šel s kolegom proti morju pogledati, pa da vidimo, kako se kaj obnese ta avto. Jaz upam, da bo pozitivno se obnesel, pa vse, pač upajmo, da bo dobro šlo skozi vse. Ja, upam, da bo dober. Super. Kakšen se vam pa zdi tako vizualno? Lep. Pa notranjost? Tudi lepa. Zaposleni so ponosni na to, da tudi sami prispevajo k izdelavi novega vozila. Delam v lakirenci. Pa zelo dobro sodelujemo, trudimo se, da bomo naredili še boljše, da bo kupci zadovoljni, da ne bom preveč napaka. In... Delam na departmaju montaže in sem na zadnjem delu pokrova. In moje delo je, da prikovičim zadnji motorček, pa cevko od Vitrexa tega, pa dam 2 nalepke in potem dam naprej in od zadaj mene pa dam list na avto. Ode kakovost na oddelku. Pač spremljamo komade, če so dobro narejeni v proizvodnji. Brudarjeva je naslednji dan za nas komentirala, kako je bilo voziti novega malčka. Z njim se je odpeljala v Portorož. Kaj odlikuje ta avto? Kaj bi rekla? Mogoče njegova prostornost, kukor je avto mejhan, ima veliko prostora, pa zelo je tako, zanimiv za uporabljati.
Kaj pa sama vožnja, je mehka vožnja? Super udobna, zelo. Bi si ga zaželeli imeti tudi doma? Bi, brez problema. Tudi Uroš Bratoš je povedal, da je bil z vožnjo zadovoljen, saj gre za mehek in izredno vodljiv avtomobil, pa tudi poraba goriva je nizka. Tako, slišali ste vtise nekaterih Revozovih zaposlenih, ko so preživeli 24 ur z novim Twingom. Franci Bratkovič, priznam, da me je ta podatek presenetil. Prav vsi zaposleni bodo prišli na vrsto, da lahko testirajo novega Twinga. Če se ne motim, vas je več kot 2000. Zakaj ste se odločili za ta projekt? To se meni zdi, da je precej logistike pri vsem tem potrebno. Ne? Nas je 2000 plus tudi najemni delavci so še tisti, ki jim bomo tudi to možnost ponudili. Prav je, da se vsak zaposlen seznani z izdelkom, na katerem prispeva. Vsak svoj delež prispeva, to je timsko delo, na koncu pride končni izdelek, s katerim smo zadovoljni, si vedno želimo, da bi bil še boljši. In z osebno izkušnjo daš lahko tudi povratno informacijo samemu podjetju, kaj je tisto, kar bi lahko še izboljšal, s čim si zadovoljen. Po drugi strani pa tudi drugače dojemaš delo v sami proizvodnji, ker veš, da si tudi ti osebno prispeval en del k temu, da je Twingo danes tako lep izdelek. Gospod David Mavrič, že član uprave Franci Bratkovič je dejal, da je v podjetju poskrbljeno za zaposlene na vseh področjih. Lahko to vi z prve roke potrdite, redna plača, pogoji dela in vse, kar sodi zraven? Lahko vse potrdim. Torej je temu, plača je redna, izobraževanja so, socialna varnost, so pravila varnosti, ki jih je pač treba spoštovati v tovarni, ampak je pa poskrbljeno, da se spoštuje. Kaj bi vi iz svojih izkušenj, 10 let delate, seveda nekoč ste začeli, povedali vsem tistim, ki recimo sedaj razmišljajo, da bi se zaposlili v Revozu, da naj ustrajajo, skratka, s kakšnim motivom naj pridejo? Ja, zdaj, če imajo se namen zaposliti, morajo imeti prvo motiv, ker sam začetek je težki, se treba prilagoditi ritmu delovnega časa, vsem pravilom dela, ampak v časom, ko to osvojiš, ko se navadiš, se upelješ v to, postane to rutina. Torej je treba ustrajati kot pri športu, bi lahko rečeva. Tako. In potem postane nekako rutina, zadovoljstvo in je človek ponosen, da je sestavni del tega kolektiva. Tako in pol s časom lahko tudi napreduje. In so spet novi izzivi. Če zaključiva midva ta del pogovora, vam ni žal, da ste v Revozu. Gospod Bratkovič, veliko prošenje, kolikor imam podatkov za ta drugi val, kot ga vi imenujete, to je velika priložnost recimo za mlade, ne? Zelo velika priložnost. Število prošenje veliko. Prihaja iz cele Slovenije, so različni cilji, motivi, tudi želje, kaj bi kdo želel delati. Pa vendar izmed teh prošenj, ki jih uspemo prebrati, pregledati, povabimo mlade, tudi starejše sodelavce oziroma kandidate za naše sodelavce, si pa želimo z mladimi nekoliko pomladiti kolektiv. Naša povprečna starost je relativno visoka in takšni in podobni zaposlitveni valovi so lahko priložnost za to, da znižamo povprečno starost, da tudi pripravimo nek potencial za bodočo rast. Ko recimo kandidata izberete, ko pride skozi vsa ta sita, pa seveda preden dejansko ga zaposlite, je potrebno upraviti še neko testiranje, tukaj pa zelo pomembne so te ročne spretnosti. Ne? Ja, to je že v samem selekcijskem delu, se pravi test ročnih spretnosti, mi stujko to imenujemo dexterite, vsako delo ima svoje vrste, svoj test spretnosti, tako da to je vsakdo ga mora upraviti. Je še zdravniški pregled, je uvodni razgovor, izobraževanje. Predno pa začne nov sodelavc samostojno z delom, je pa 23-dnevni izobraževalni cikel. In ga je pač potrebno seveda uspešno opraviti. Tako. Vsi tisti, ki morda razmišljajo, da bi pa
sprejeli ta izziv, kaj jim predlagate? Decembra morate popolniti in zagnati nočno izmeno. Vsem, ki so motivirani za delo in si želijo dela, si želijo nabrati izkušnje, konkretne v velikem mednarodnem podjetju, v urejenem podjetju, vabim, da oddajo svojo vlogo za zaposlitev. Ne glede na to, da bomo mi v začetku decembra zagnali polovično nočno izmeno, te potrebe se bodo pojavile tudi v prihodnosti, tako da priložnost je, da že danes svojo vlogo oddajo, potem pa se bo videlo, kakšne so možnosti. Dejstvo je, da se ljudje tudi upokojujejo in da je tudi potrebno najti zamenjave za njih. V tako velikem kolektivu, kot smo mi, pa je odhodov na leto na ravnih tam nekje 50, pa tudi več, odvisno od posameznega leta. Obema hvala lepa za te zanimive izkušnje, ki ste jih delili, ki ste jo delili z našimi gledalci. Ja, priložnosti je torej veliko. Sodelovati pri tem zgodovinskem projektu proizvodnji dveh novih modelov avtomobilov ni tako preprosto, kot se zdi na prvi pogled. A ravno zato biti zraven je toliko več vredno in pomembno. Torej, ne zamudite, kot smo že slišali v tem pogovoru, te enkratne priložnosti. Še enkrat hvala lepa za pogovor. Tokratno oddajo Kolesa revoza pa končujemo z filmsko zgodbo o novomeškem revozu.